Pozdrav vsem, hvala gospodu županu za prijazno povabilo. Moram reči, da sem zelo vesel, da sem lahko danes tukaj pri vas v Šentjurju, mesto, ki ima izjemno kulturno težo po moje in iz mesta, z katerega prihajajo pomembni Slovenci, in v povezavi z tem centrom, ki ga tukaj odpirate, in ker je ta center pravzaprav neke vrste infrastruktura za vzgojo novih kadrov, sem prepričan, da bo verjetno prispeval tudi k temu, da bodo še tudi z mlajših generacij prišli tako pomembni Slovenci tudi iz tega okolja, torej vašega šentjurskega. Zdaj, kar zadeva našo službo, mi imamo cel spekter aktivnosti, predvsem smo zavezani skrbi za lokalno samoupravo, v tem trenutku to pomenijo občine. Jaz upam, da bomo prišli tudi do pokrajin. Ne nazadnje smo mi v tem mandatu zdaj dali posebno težo tudi regionalnemu razvoju. To pa preprosto pomeni, da zagotovimo primerljive pogoje za življenje v vseh okolji Slovenije. Torej, ne glede na to, kje naše državljanke in državljani prebivajo, morajo imeti primerljive pogoje za življenje, enakih tako ali tako vemo, da ne bodo nikdar imeli. Vendar je lahko seveda nekaj, kar je na en način hendikep, v drugem delu pa seveda tudi prednost. Če je seveda tukaj recimo nekoliko manj prometa, pa zato narava toliko bolj prijazna in okolje tudi bolj okoljevarstveno, recimo samo po sebi že naravnano, in to je tudi povezano z vsemi sebinami, ki jih pa ne pokrivajo evropski skladi, za katere pa smo v naši službi zadolženi kot organ upravljanja, torej na nek način tista vez med Evropsko komisijo in pa med nosilci projekta investicij tukaj pri nas v Sloveniji, torej ministrstva in pa recimo občin, inštitucij, razvojnih in vseh ostalih, kot je primer pri vas. Zdaj, kar zadeva seveda tega prvega dela, mi smo faktično šrpali že vse mehanizme, kar se tiče tega enakomernega razvoja. Seveda so te mehanizme bili na voljo skozi občine, mi smo novo zakonodajo s področja financiranja bistveno ukrepili. Seveda občine, zdaj smo malo glasno povedali, da ta povečan obseg finančnih sredstev ni namenjen županom, ampak je namenjen občankam in občanom, ki posamezne občine živijo, torej zdaj njihove potrebe in želje. Po drugi strani smo bistveno ukrepili obseg neposrednih spodbud in usmerili bolj v tisto okolje, vsega skozi mehanizme naše službe, ki več tega potrebuje, tako da relativno tudi vaše tukaj dobi več sredstev na voljo. So pa res, da tudi ta sredstva v tem novem obdobju sredstva iz strukturnih skladov, kar je pravzaprav novost. Tega prej v preteklem obdobju ni bilo. In seveda, če ne bi Slovenija uspešno zaključila pogajanj, če ne bi bila v Evropski uniji, potem tudi ne bi imela tega dostopa do teh sredstev, oziroma ne bi imela te razvojne priložnosti, ki imamo sabo imajo, pa seveda vsa okolje tudi tukaj pri vas. No, kar zadeva seveda pokrajine, smo, da bomo vseeno od tega projekta prišli. To ni projekt, ki je nastal čez noč, ki zdaj pravzaprav ga poskušamo, kot nekateri razlagajo, seveda na hitro končati, ker ga peljemo že kar nekaj časa, več kot 2 ali pa 3 leta, se sistemsko pripravlja zakonodaja, bilo ogromno dela vloženega, praktično je projekt, pokrajina so pri zaključku, treba je samo še stisniti tisto zadnjo tipko in do pokrajin priti. In pokrajine tudi predstavljajo podoben mehanizem, sicer na nekoliko višjem nivoju, kar zadeva razvoja v teh okoljih. Seveda jih najbolj potrebuje tiste okolja, ki imajo največje razvojne probleme, in jaz sem prepričan, da bi tudi ta vaš del bistveno lahko prinesla oziroma prispevali k hitrejšemu razvoju. To pač pomeni, da bi se na lokalnem nivoju recimo enkrat toliko sredstev, pa z enkrat toliko sredstev upravljalo, kot se zdaj recimo upravljalo skozi občinski nivo. In ne nazadnje nekateri projekti, jaz mislim, da sem želel kar vzamem za primer projekte te razvojne nosi, ker povezuje velik del Slovenije, mislim, tangira tudi to okolje tukaj pri vas, bi po moje že bil izveden, če bi seveda imeli pokrajine. Mi se o tem že 10 let pogovarjamo in se bomo še verjetno pogovarjali 10 let, če ne bo pokrajine. Ali pa bi seveda pokrajina, ker je to tipičen pokrajinski projekt, pač rekla, da tega projekta ne potrebuje, to pa verjetno ne drži. No in ko se pogovarjamo seveda pa v evropskem delu sredstev, ki so na voljo, oziroma v programe, ki so na voljo, moram reči, da ravno aktivnosti, ki potekajo tukaj pri vas danes, reflektirajo na nek način, odražajo stanje na slovenskem nivoju. Ta projekt, ki ga tukaj danes odpirate iz prekomernega sodelovanja, ne smem reči, da dajemo prekomernemu sodelovanju tudi posebno težo v Sloveniji, tako na tej meji z Hrvaško, kot tudi na vseh ostalih mejah, zato ker želimo seveda tudi nazadnje spodbuditi sodelovanje, ki že tudi sicer poteka na teh območjih, omogočiti meni območje hitrejši razvoj.
No, ampak ta projekt je pravzaprav projekt iz prejšnje finančne perspektive in govori o tem, da mi uspešno prejšnjo finančno perspektivo zaključujemo. Sočasno pa vstopamo v novo finančno perspektivo, ki daje bistveno več finančnih sredstev na voljo, približno 4-krat na letni ravni in kar nekaj teh projektov se pelje tukaj že pri vas. Govori to o tem, da seveda znate uspešno te stvari pripraviti, da ste uspešni in jaz ne dvomim, da boste seveda tudi prihodnje znali te stvari ustrezno izpeljati. Lahko ste pa prepričani, da tudi Slovenija te stvari uspešno pelje. Mi smo ravno zdaj imeli 2 dni nazaj Evropsko komisijo, smo ravno ponovno pregledovali stanje na tem področju in imamo vsa priznanja, kar zadeva aktivnosti in smo med vodilnimi državami. Pomembno pa je to, da seveda ta sredstva niso namenjena samo na sebi, torej da se porabijo, ampak da se porabijo za namene in za cilje, za katere jih želimo nameniti. Torej, pospešiti na eni strani gospodarski razvoj. Ta projekt je tipičen, ta projekt je v temu, sem pripričan, pripomogel dvig znanja, nova razvojne priložnosti, verjetno se bodo tudi nove inovativne ideje potem porodile in na drugi strani seveda paraleli skrbeti za vidik trajnostnega razvoja, torej za vidik okoljevarstva in številne druge izzive, ki prihajajo na tem področju. In recimo v vašem primeru so vsi ti projekti, ki jih peljete, ki so že financirani, ki jih bi seveda verjetno ne bi bilo, ali pa se ne v tej meri, če ne bi Slovenija uspešno spogajala teh sredstev, ti, ki dokazujejo, da znate uspešno delati in jaz samo upam in verjamem, da boste tako uspešno tudi nadaljevali v prihodnje, to bo pravzaprav sploh ne dvomim. In vam želim seveda, da tako znotraj tega projekta, kot tudi sicer še naprej uspešno delujete in ne nazadnje, verjamem, da tudi iz tega naslova prišel kakšen kader za področje turizma oziroma še dotrjevanje v prihodnjih letih. Hvala lepa.